Živjo. Evo, pleasure mrme je na YouTube-u. Sicer bo ta posnetek objavljen tudi na Instagramu, tako da to šteje, ja, ne vem. In za svoj prvi YouTube video sem se odločila, da bom posnela video o produktih Lalikapa. Ja, zakaj pa? Zato, ker sem z njimi začela, v bistvu en mesec sem zdaj sodelovati, ampak sem zdaj vmes toliko odsotna, da enostavno nisem mogla narediti videa ali pa predstaviti njihove produkte točno tako, kot si zaslužijo. Zato, ker mene ta, oziroma mene to podjetje in v bistvu te dve ženske, ki vodijo to podjetje, ful fenomenalno in v bistvu ful pri srcu. Lahko kar povem, da jaz ne mislim sodelovati s podjetji, ali pa predstavljati neke produkte, v katere ne verjamem sama. Tako da jaz bom zdaj sam pokazala, zakaj, kako, kdaj, blablabla, Lalikap. Jaz sem se v bistvu z Lalikapom srečala že eno leto, pa pol verjetno nazaj, ko sem iskala, v bistvu sem stopala na to področje ekološkosti, prijaznosti do okolja, prijaznosti do svojega telesa in sem ful iskala ene bombažne vložke po internetu. In sem jih najedla, od Lalikapa jih naročila in od takrat naprej v bistvu sem tri od njihove vložke upravljala več manj konstantno. In v bistvu so iz bombaža in v bistvu se zapnejo, čakaj, da vam pokažem, manjkajle primerčke. Zdaj, to je vložek, sicer ta je že malo rabljen, se vidi, ne zato, ker je eno leto star, ampak, like, come on, it's like still perfect. Malo je pač malo bolj za uvitje, ker je že pač rabljen, ni več tako raben, kar na primer tale. V glavnem, ja, kaj sem govorila? Te vložki se takole zapnajo na gumbek so. Ne vem, če se to vidi. Ko fjup in klik. In naj so ful dobri. Jaz v bistvu kombiniram pri menstruaciji uporabo teh pralnih vložkov in pa skodelce. Glede velikosti vložkov, zdaj vložek je tale največji. You can see the size, it's big enough. That's what she said. Ok, pa imamo pa te najmanjše, ki so taki. Imamo pa še srednje, ki ga imam tukaj noter, dva se mi zdi. Ampak bom pustila za dekoracijo. Ampak je pa v bistvu nekje malo večji od tega, nekako takole bi prišel potem. Jaz te vložke obožujem, ne vem, na drugi, tretji, četrti, peti dan. Mogoče prvi, drugi imam rajši šalčko, ker je vseeno menstruacija toliko močnejša, da enostavno mi je lažji skodelco prazen, kakor pa, da bi menjala vložke. Pa tudi se mi zdi malo boljš, ne vem, jaz imam rada te vložke, ker imam pač sam ta male, a ne, te, če imaš tega, ta res ga je itak cool. Jaz sem vsa znam te ta male, ker enostavno potem drugi, mislim, tretji, četrti, peti dan, nimam toliko menstruacije in mi to ful prav pride, sploh ne vem, zadnje dva dni, ker praktično ni noč in je en flekakle. Ko imam pa pač močnejšo menstruacijo, pa uporabljam šalčko. Vložke sem itak že prehvalila na TikToku tudi, Pleasure Mermaid tudi tam. Zato, ker sem enostavno jih že eno leto uporabljala, ne. Kar je pa meni en izmed najboljših izumov za menstruacijo, je pač enostavno šalčka. Šalčka je zdrava zate, je okolju prijazna, zelo enostavno za uporabo, ne rabiš, v bistvu finančno ne zapraviš nič, razen pač tistih enkrat, ko jo kupiš, potem jo imaš pa lahko za 10 let. In njihova šalčka pride v takem take škatelci, ki sem jo dala zdaj za background in mi je ful všeč ta background, kot da bom imela. In zgleda takole. Noter imaš tudi navodila, zdaj kaj imam pač jaz valjda prazno, ker sem že šalčko ven dala. In v bistvu ti piše gor vse, kar rabiš, ne vem, size, torej velikost, SML, torej kdaj, kaj, kako. Ampak oni imajo to itak napisano vse na njihovi spletni strani, tako da jaz pa ne rabim finač omenjati, da ne bom predolga. Tudi pač kaže tako na hitrco, kako zložiš, koliko časa imaš lahko noter, kaj narediš pol, ko jo uporabiš, kako jo prekuhaš in tako naprej. Dala kar nazaj. Tukaj so pa vložki. Ok, torej znotraj te škatlice je pa takale vrečka, Lalika vrečka za šalčko in moja šalčka je
modre barve. Pač res fulje cute. In zakaj pač nisem še na njihovi šački nič govorila? Zato, ker sem jo hotela najprej sprobati. Zdaj, da lahko malo primerjam, jaz sem eno leto uporabljala, ali pa mogoče malo več, tole od Organica pa, šalčko, ker je pač malo drugačno. Vsaka firma, vsako podjetje pač enostavno dela malo drugačne šalčke, nobena ni isto po trdoti. In sta mečken drugačne, torej od Lalika pa je mečken večja, tale je pa manjša, ampak, ne vem, če se vidi, od Lalika pa je ful mehkejša. In to sem tudi opazila, ker sem jo nosila prejšen mesec, zdaj bom imela tudi malo menstruacije, tako da v bistvu, ko mi čakam, da bom, mogoče bom prav naredila ena drugo, da tako točno vidim, zakaj mi je kjera bolj všeč, ampak jaz bi rekla, da po pač lansko let, lansko med, b? Po prejšnjem med, po nošenju prejšnji mesec, mga, bi rekla, da mi je Lalika pa bolj všeč. Zato, ker je mehkejša in enostavno se jo je ful lažje potem zlagati in dajati noter v nožnico in vrniti nožnico. To je to dosti pomembno za me. Tako da ja, ste pa obe v bistvu praktično isti skoraj, da ne, drugačne vzorčke imate, tudi lukence imate obe zgor. Ja, ok. Torej, šalčka. Ful enostavno za uporabo. Jaz jo naprimer zložim takole. Meni je ta, imaš več načinov, kako jo zložiš, lahko zložiš tako, zdaj bom naredila ene par, ko se jih spomnim. Torej, tako pa tako, ne? In daš tako noter. Ampak meni osebno to ni tako prijetno dajati noter, ker je vse dosti široko, ne? Da dam lahko jaz noter, bi mogla pač tako. Zato jaz naredim tako, en prst dam na rob, pokrčem, mislim pokrčem, noter. In potem v bistvu pride, in stisnem tukaj, ne, in pride takole, ne, po stran. In zdaj, kar vidimo tukaj, je čist majčken obseg, ki gre noter. Torej, če gremo tako, jaz jo v bistvu dam tako po stran, ne, kako ne, zdaj pokažem različni kodo. Torej, hop, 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 in pol gre noter, in pol, kaj je noter, jaz pustim, ne. In tako pol pride noter. Hop, dol in tako. In definitivno jaz uporabljam zraven lubrikant ali pa neko kokosove olje, kakšno bio kokosovo olje. Zatega, ker, ja, se je v redu, se lahko daš slino, naprimer, nekaj časa sem uporabljala samo slino ali pa z vodo nekaj, ali se posuši in ne drsi, torej slina drsi ali pa kakšno lubrikant olje. Zatega, ker tako pač, tako je zdrsne noter v nožnico, nič ne boli, nič ne čutiš, ker najhujše je pri teh šalčkah, če si ne zna sustaviti noter in te lahko boli, to je tako kot tampon, samo da tampon ponavljato vsakeč boli razum, če ga ne poslinaš ali pa nekaj, ne vem, jaz sem tampon upravljala v življenju po mojene samo trikrat, tako da nimam mogoče, ne morem glih govoriti, da sem ekspert o ustavljanju tamponov v svojo nožnico. In zdaj, ja, poza. Jaz najrajš, jaz v bistvu vedno, ko imam menstruacijo, tako splaniram, da lahko si ustavim nekako vedno, ko sem doma ali pa nekje, ko se lahko ležem, ker jaz grem v tak položaj, še kako naj zdaj to pokažem, da se bo videl. Ok, ok, zdaj bom padla, ampak jaz grem v bistvu v tak položaj. Tako pa, da ležim na hrbtu, da imam noge pokrčene pri sebi in potem sam tako z eno roko ustavim noter in to je to. Zatega, ker mi je tako najlažje in najhitre in sem ugotovila, da tudi ni tega zraka, ker tiste ženske, ki ste mogoče, ki ste že imeli spolne odnose, veste, da pač nožnica pod določenim kotom lahko spustiš pač noter zrak in potem je malo weird, ne, in sploh pri ustvarjanju tega, da lahko lepo normalno bolj zrak spustim ven in sam šalčka se sama od sebe razpre in ne rabim v bistvu nič popravljati. Šalčko imaš lahko noter 12 ur, sicer jaz se nikoli toliko časa še nisem imela, imela sem jo pa po 7 pa po 8 ur, ne vem, ali čez noč, ali pa če sem kam šla na kakšen faks, ali pa kakšne treninge, tekme. In ja, to hočem reči, jaz sem športnica in treniram več ali manj vsak dan, zdaj, ko sem počinjenca, ne, mislim, ki je poletje, ampak čez leto skos in mi imamo tekme, tudi nam dan prve menstruacije, ne. In takrat je pač bolj močna menstruacija, imaš krče, imaš to, imaš to. In zadnja stvar, ki te hoče skrbeti, je, da ti bo menstruacija prišla čez dres.
In presežem, da se mi to nikoli ni zgodilo, niti čez gate, odkar pač nosim tele šaličke. Zakaj? Zato, ker sem imela vložke, vložke se ti lahko premikajo, tamponov ful nisem marala nositi. Tole mi je pa top in presežem, da lahko 100% se zanesem na šalčko. Tale šalčka je iz materijala, ki ni nevaren za našo nožnico, za naše telo. V bistvu je iz medicinskega silikona, to je v bistvu tisti vsadki, ki jih pač na operacijah dajejo v telo, ne vem, za prsi in tako naprej. Šalčke se uporabljajo približno nekje 100 let že in samo šele... Kaj se mi zapleta? Kaj se zapleta? Šele zadnjih par let so začeli s temi nekimi toksičnimi šoki, ki niso povezani s tem. Saj, kakor sem se jaz pogovarjala z lastnicama od Lalika, pa sta mi razložili, da niso. In jaz ima verjamem, če pa vas zanima karkoli, seveda več o tem, ker jaz sem le uporabnica njihovih izdelkov, lahko kontaktirate njih, pa sem prepričala, da vam bojo z veseljem odgovorili. Zakaj je sploh prišlo do Lalikapa, do tega podjetja? Zato, ker so obe ženski in obe sta želeli na nek način prijatno sproti ženskam z močno menstruacijo. Tudi, če imaš ti še ne vem, koliko močno menstruacijo, jaz grem stavit, da ne moreš cele šaličke napolniti v parih urah. You can't. Zato, ker menstruacija na vložku se zdi res, da jo je veliko, količinsko, ampak v bistvu jo je nekje 5 ml. Je pač gosto in zato tako zagleda. Aha, pa še raz tako sem pozabila. Menstruacija iz šaličke, ko imaš šalički, ne smrdi. Kako si jaz dam ven šaličko? Greš noter, torej s prsti. Jaz ponavad probam tako, da en prst pa malo stisnem, pa drugega. In potem, ko vlečem ven, probam isto narediti, da sam eno stran noter in fjup, ven. In potem sam, ko je v zuni, sam razprem in zlijem stran. Ko grem šaličko umit, uporabim neko milo. Lalikap ima tudi njihovo milo in to je v bistvu milo za pranje šaličke plus za intimno nego. To pomeni, da je primerno peha tega mila je primerna peha nožnici. Kar je top, zato ker lahko uporabljaš in za to in za to. Zdi se, mislim, vidi se, da jaz tega še nisem uporabljala, zato ker v bistvu sem bila v tujini, ker sem imela menstruacijo in nisem sabo jemala tega. Jaz med menstruacijo ne prekuhavam šaličke, jaz jo prekuham v bistvu po končanju menstruacije, ko nekaj uporabljam šaličko, jo prekuham, zato da jo pač me razkužaš in jo pospravim nazaj noter in čaka pač en mesec in potem spet uporabljam. In seveda vsakič preden vstavim nožnico noter, jo umijem z nekim milom. Tako da ja, to je glede moje uporabe. Zdaj, ko sem bila tam, sem tudi prosila, ker je v bistvu bilo na TikToku ful zanimanja od mladih punc, ki imam ful močne menstruacije še. Ja, tudi to mine, zato ker na začetku, ko se tvoje telo navaja na menstrualni cikl, ko se hormoni uravnavajo, imaš lahko močnejše menstruacije, ki se ti lahko pol kasneje umirijo. Ampak sem vsem prosila za, mogoče za nekatere rešitev, za gatke. Tele gatke so Lali Panties. In so perfekt za tiste, ki imate močne menstruacije. Zakaj? Zato, ker so nepremočljive. Imajo v bistvu narejene iz tega materijala noter, da enostavno ne premoči. In jaz sicer nimam problemov s tem, da bi mi premočil, ampak jaz mislim, da je tole tako perfekt stvar za najstnice, ker enostavno ne boste rabile skrbeti po noč, da boste premočile pojstno, ker vem, da je pol s tem ful dela, ker moš rjuhe menjati. Pa najhujše, če se ti gre čez rjuho menstruacija in da gre ti še na jogi in pa imaš skozi tam flek. To se je meni tako zgodilo že milijonkrat, ampak prej. Zdaj sem se nekako naučila delati svojim telesom, ko imam menstruacijo in se mi to ne dogaja več. Oziroma sem uporabljam pravilne produkte, da mi ne premočijo stvari, pa da se mi ne zamikajo. Tako da ja, tile Lali Panties, mislim, tudi udobne so ful, jaz sem jih probala, sicer jih ne porabljam, ampak take prijazne so, prijazne kože in pač res ful dober. Na njihovi spletni strani je napisan vse, kar rabite vedeti, od raznih informacij za uporabo, čiščenje in tako naprej, sestavin, z katerih so narejene zadeve, vse je tam, jaz ne vem vsega na pamet. In pa, če se boste odločili za nakup,
lahko uporabite tudi kodo Maja za 10% popusta. In dajte mi prosim javiti, če so vam stvari všeč, ker meni so res ful. In bi rada vedla, rada bi videla feedback, kako se vam zdi šalčka, a ste se težko navadili na nju, a je bilo ful easy, ali še vedno ne znate kako. Jaz mislim, da sem malo pokazala, kako jaz ostalam, pa kako je meni najlažje, pa zakaj, pa definitivno uporabite nek lubrikant, res to ne brez tega, mislim, to vam bo najlažje. Tako da ja, Maja za 10% popusta in pa se vidimo, pa slišimo v naslednjem. Čau, čau.